Predstavljamo vozilo Seat Arako, letnik izdelave 2019 s 55.000 proloženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec z manjšimi znaki začetne korozije, nič hujšega. Zadaj desno, prema, vzmet blažilnik, odlično stanju. Enako na levi, prema, vzmet blažilnik, odlično hranjeni. Rezervoar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani, ter na levi strani nepoškodovana. Spredje levo, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjeno. Zaščita pod motorjem nepoškodovana. Odbijač spredje. Nepoškodovan, z manjšimi praskicami na levem delu. Letišče spredje levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2019. 5,3 mm profila. Prag vozila na levi nepoškodovan. Letišče zadaj levo, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2021. S 5 mm profila. Odbijač zadaj. Brez poškodbim brez prask. Letišče zadaj desno, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2021. S 5,6 mm profila. Prag vozila na desni nepoškodovano. Letišče spredje desno, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2019 s 5,1 mm profila.